Poseben pozdrav tudi prvemu predsedniku, tovarišu Milanu Kučanu. In ker ne morem tudi iz svoje druge kože, že predans ni temu namen, pozdrav tudi županom, županu Kamnika, županu Kopra, dobrodošli. Zdaj sem pa v zanimivi situaciji. Mlajši kolega me je proglasil za žensko. In mojim letom to sodi. Sem dedek, tako da ni velikih razlik. Kolegica Melita je rekla, nisva se dogovarjali o govorih, pa se zaključila obeh Churchillom. Jaz bom pa še dodatno povedal. Nisem vedel, kaj bo sta podpredsednik govoril. Tudi svoj govor jim nisem dal zavideti, imam ga napisanega, je perfekten. Ampak v takih nagovorih bi se samo ponavljal. Pravzaprav je moja naloga, da tu stopim, se pustim slikati za sliko za jumbo plakat in pokažem eno veliko dejstvo. Ta naša stranka je začela res kot lista Zorana Jankovića. Danes to ni več lista Zorana Jankovića. Danes ste tu, vsi vi tu, ki sedite in mnogi tisoči, ki bojo to slišali in videli in nam dajo zaupanje. Naša odločitev za imenovanje podpredsednika že po nastopih se je bila odlična. Na te govore nimam kaj dodati. Če bi šel brat, in to sem imel na men, prebrat govor, da ja ne bi kaj spustil, bi mnoge stvari ponavljal in se bom temu odrekel. Pa ne bi bo dovoljeno, da pogledam to našo Slovenijo in sosednji državi po liniji jugovzhodno, kaj se je zgodilo v zadnjih 20 letih. Danes ni tu dan, da bom govoril o sebi in poročilu KPK-ja. Vsi člani stranke so dobili moje pojasnilo in razloge, zakaj ne bi mi zaupali. Danes je dan, ko govorimo o sodi države Slovenije, ko govorimo o sodi ljudi v Sloveniji in ta listina Slovenija 2020 je gradivo, ki ga Slovenija po mojem okusu in po mojem občutku še ni imela. Kaže pot, ki bo pripravila Slovenijo iz apatije, iz strahu, iz pesimizma, v pot uspeha, v pot, da bomo med vodilnimi evropskimi državami. Če začnem 20 let nazaj in našo prehodljeno pot, se spominjam, kako je bil velik strah, ko so nastale nove države. O načinu razdelitve na področju Jugoslavije ne bom govoril. Je bil krvav, nepotreben, ampak gledam v prihodnost. Spominjam se velikih direktorjev, ki so to Slovenijo peljali kljub izgubi 70% trga v Evropsko unijo. Spominjam se vstopa v Evropsko unijo leta 2004 z 9 drugimi članicami in s tem, da vstopamo v Evropsko unijo kot najboljša med 10 članicami. Takratna predsednika države, Milan Kučan, predsednik vlade, Janez Drnovšek, ki ne vem, če sta bila prijatelja, ampak ob tem dogodku sta imela isto misel. To, da je Slovenija najboljša med 10 članicami, ki so pristopili skupaj k Evropski uniji, je zasluga direktorjev. Je zasluga tistih, ki so vodili podjetje v korist podjetja, v korist zaposlenih, v korist partnerjev in kupcev. In takrat se je videlo, da če si pravi direktor, ni važno lastništvo. In danes se to spet potrjuje in ni čudno, da je Robert Golob, direktor v podjetju z državno lastnino, eden najboljših direktorjev v državi in tisti, ki je kandidat za Slovenca leta. Čestitam in želim vse dobro. Pa so prišli temni časi. Prvo obdobje vladanja
sedanjega predsednika vlade. Bilo je dobro, bila je gospodarska euforija, vse bilo lahko. Odpirali so se novi trgi, imeli smo generacijo pogumnih direktorjev, ki so bili nasledniki tistih najboljših, največjih v prelomnih časih. No, v tej generaciji dobri direktor štejem tudi sebe. Začeli smo gledati na nove trge. Prijateljska Hrvaška, prijateljska Srbija, prijateljska Bosna in Hercegovina, pogled k Makedoniji, Črni gori, Bolgariji, Romuniji, Gruziji, Ukrajini, Azerbajdžanu. Kako je bil svet odprt za pogumne, za tiste, ki znajo, ki zmorejo, ki hočejo. Naboj izjemen. Srečanje direktorjev, danes bi rekel, lobiranje pod mizo, je bilo namenjeno temu, da izmenjujemo izkušnje, kako se kje dela, na koga se treba obrniti, kje treba poiskati, da bomo ja čim bolj uspešni. Vse z enim ciljem, da si uspešen, uspešen za svoje partnerje, svoje kupce, uspešen za svoje sodelavce in če bosta te dva uspešna, bo tudi delničarji uspešni, zadovoljni, zadovoljni s tem, kar imajo, pa ne da dojo lastnik. In iz tega časa izhaja moje delovanje delu, čast in oblast. In ponosen sem, da lahko še danes o tem govorim. Delu, čast in oblast. Tudi takrat smo bili spoštljivi do vseh ljudi. Živeli smo življenje, živeti skupaj, spoštovati različnost. Jaz kot ateist izjemne odnose z vsemi cerkvami. Podarjam katoliško, protestantsko, podarjam naše prijatelje ne, iz muslimanske skupnosti in pravoslavne cerkve. Celo jaz kot ateist sem bil tudi osebni donator vsem tem inštitucijam in celo v tem času, po 40 letih, je padlo odločitev, da Ljubljana zasluži imeti džamijo in ne bo imela. In vidite, ob vsem tem spoštovanju vsakega posameznika smo spoštovali tisto, kar je najbolj svetlo. Spoštovali smo naše partizane, partizanke, tiste, ki so nas sploh omogočili, da smo s to tudi osamosvojitveno vojno postali članice Evropske unije. Vrednote partizanskega boja so pokazale, kaj je tovarištvo, kaj je prijateljstvo, kaj je odgovornost, kaj je odrekanje in kaj je solidarnost. In še danes sem ponosen na to, da se lahko priklonim našim borkam in borcem narodoslovne borbe, tistim, ki so skupaj zavezniki premagali največje zlo 20. stoletja. In da ne boste presenečeni, že 20 let hodim v Dražgoše, tudi jutri bom tam. Vprašali boste, zakaj tak uvod po Sloveniji 2020. Ta uvod je zato, da vam pokaže, kako smo se skupaj zbrali ti, ki smo tu, več kot 720, in tisti, ki so člani stranke, simpatizeri, zakaj skupaj živimo, dihamo isti zrak in imamo idejo, kako se narediti bolje. Prišel je čas, ko sem bil prodan pod mizo in odšel iz Merkatorja, misleč, da več take ljubezni, take strasti do širše družine nikoli več ne bom spoznal. Danes boste slišali, da je mogoče moja ožja družina doma trpela zaradi tega, ker sem se razdajal širši družini. Pak Merkator, ta družina, 15.000 delavcev, ta rdeča barva, ta ponosni znak,
to spoštovanje na vseh trgih, kjer smo bili v sosednjih državah, je bilo zame nekaj neprecenljivega. Vesel sem, da je tu mnogo ljudi iz tistega časa, ki smo skupaj delali v Mercatorju, tudi članu uprave, pozdravljam tudi oba, ker vas vidim zdaj tu. In to je bil prvi preizkus, kaj želimo. Takrat smo poskušali to, kar danes pišemo v tej naši viziji 2020, pa nismo tako teoretično razumeli. Poskušali smo povedati, da bi bilo prav, da zaposleni v Mercatorju imamo 25% plus eno delnico, da držimo in da brez nas ne more biti nobene statusne spremembe. Niso nam pustili. Takrat sem imel še eno veliko ljubezen, eno veliko družino. Šport. Če štejem, ne, in košarko in nogomet in druge športe žogo, je ta ljubezen rokomet. Ta ljubezen se je vrnila tudi skozi dva naslova evropskih prvakinj in skozi edino srebrno medaljo v moštvenem športu na evropskem prvenstvu v Ljubljani pred 8 leti. In potem je prišel čas razmisleka. Kaj delati naprej? Mnogi med vami ste tu danes, ki ste mi rekli, bodi župan Ljubljane. Mnogi moji prijatelji, tisti, ki jih zelo spoštujem, kot sta Miran Goslar, Milan Kučan, sta mi rekla, to ni zate, to je politika. In v tej dilemi se je spet brala ekipa, ki se odločila in smo skupaj šli na županske volitve. Daleč od politike, kot neodvisna lista, lista Zorana Jankovića, dobili večino, začeli voditi mesto po principu vodenja podjetja. Rezultati v prvih 4 letih so bili tako dobri, da je bilo samo umevno, da še enkrat ponovimo ta mandat in izpostavljam vse tiste in se vam zahvaljujem, drage kolegice in kolegi, ki ste mi pomagali. Zaključili smo eno obdobje Janeza Janše, prišla je nova vlada, ki je tudi zmagala zaradi podpore v Ljubljani, to je bilo takrat rečeno ravno v tej dvorani na novinarski konferenci, je gospod Janez Janša rekel, da je Ljubljana premagala ostalo Slovenijo. Veliki upi v demokracijo, spoštovanje človeka, gospodarsko rast. Iskrena podpora tej vladi pri vseh pomembnih odločitvah in najbolj pomembnem referendumu glede Hrvaške in Evropske unije. Tisti referendum po rezultatih je uspel zaradi dveh regij, zaradi Primorske in pa zaradi Ljubljane. Hvala lepa vsem v Sloveniji, ki so to omogočili. In dobrošli sosedje, prijateljske države Hrvaške v Evropske unije, željo, da tam pride tudi čim prej Srbija, Črna Gora, Makedonija, jasno tudi Bosna in Hercegovina in ostalini. In prihajamo v to famozno leto 2011. Vlada je vedno bolj v rasulu, se iščejo rešitve, predsednik Tirk objavi predčasne volitve. Takrat se začne dilema, kaj naprej. SDS napoveduje 50 plus. Po enem tednu mu je to premalo, pa reče 60 plus. Zgodijo se premiki in tudi gre za osebno odločitev premiki pri meni. V enem vikendu, petek, najožji 7 sodelavcev iz mestne občine, tu sedijo vsi, v nedeljo doma in v ponedeljek 26 izjemnih ljudi, ki jih jaz edino cenim, ki so prišli v mestno hišo, pa pejdi na te volitve, pejdi na te parlamentarne volitve z osnovno idejo, da se ne bo zgodil 50 plus ali 60 plus. Le zaščitimo Slovenijo pred idejami druge, tretje republike. Odločitev ni bila enostavna, je bila po mojem, v skladu z mojim karakterjem hitra, kot vse do sedaj.
notranji občutek. Dobri ljudje okrog mene, dobre ideje in verjetnost, zaupanje v to, da bomo na volitvah zmagali. Ne vem od vas, mojih kolegi in kolegic, članov stranke, koliko vas je verjelo 11. oktobra, ko sem skupaj z nekaterimi tu prisotnimi objavil, da gre na volitve, da bomo zmagali. Začeli smo takrat s to prvo idejo, jed s pozitivno Slovenijo, kongres 22. oktobra in brez imena Zorana Jankovića. Pametnejši in boljši od mene ste me prepričali, da mora to ostati, da to mora biti kot blagovna znamka. Po volitvah smo to ukinili in danes po nastopu predhodniku ste videli, da je prav, da smo ukinili, ker pozitivna Slovenija je garancija za uspeh te države. Leto, ki je minilo, je prava beseda zelo mešano. Leto veselja, leto uspehov, leto žalosti, leto joka. Leto, ki je šlo, bo stalo v spominu vsakem od nas tukaj sedimo. Pa vendar je sedaj čas, da kljub temu, da smo bili narejeni kot stranka za pozicijo, in če se spomnite to, kar bo rečeno, ponovimo samo neke osnovne ideje iz tistega našega programa, ki zagotavljam, da bi danes bil v realizaciji. Ne bom govoril o tretjem pomolu Luke Koper, pa drugem tiru železnici. Ne bom govoril o tretji razvojni osi na Koroško in Belo krajino. Ne bom govoril o hidrocentralah in novem bloku nuklearke. Govoril bom o spoštovanju dela, o tem, kaj smo napovedali. Gospodarska rast 3% letno. Biti optimist, biti pogumen, želeti imeti. Potrditi te velike investicije, ki sem jih naštel, in na prihodkovni strani še dvigant zgornjo stopno DDV-ja za eno točko. V primeravi s sosednjimi državami bi to pomenilo, da polnimo proračun. Na drugi strani, strani odhodkov, sprejet pokojninsko reformo, ki je sedaj sprejeta in to je edini uspeh te vlade, čeprav je ona bila ponujna Pahorjeva reforma boljša, sprejet delovno pravno zakonodajo in pa poudarjam ohraniti javno šolstvo, javno zdravstvo ter znižati maso plač 2% letno. In to bi pomenilo v 40-10% znižanje stroškov. Takratni partnerji, ki so govorili v koaliciji, so to celo parafirali. In največji smeh in največji pokazatelj vseh teh dogodkov se dogajajo teh, ki stalno spreminjajo svoje mnenje iz dneva v dan, je to, da sem jaz potem enkrat prašal sedanjega finančnega ministra, ki je parafiral to pogodbo, ta strošek, pa kaj se tebi zgodilo, da sedaj ni več dost 2% na leto, ampak 10, 15, 25%. Ko smo začeli pogovarjati, kako naprej zlato fiskalno pravilo reforme, sem jaz hotel vedeti štiriletni razvojni program. In ga nimajo nobenega drugega, razen da vsako leto režijo stroške. In če že imamo čalo v roki, pomeni, da gre spirala vedno slabše. Na koncu, če vsako leto štejemo 10%, se da zračunati, to je rektor Menziger, ki je boljši od mene, koliko let rabimo, da ne bomo nič imeli in da nas čaka samo tu Plečnikovo pokopališče. In temu smo se uprli. Jaz bi se rad zahvalil vsem poslankam in poslancem pozitivne Slovenije v državnem zboru za svoje odgovorno delo. Za delo, ki so ga opravljali v tem letu, jaz sem bil 4 mesece tudi član tega in moram priznati, da za to delo so mnogo bolj sposobni od mene. Če ne bi bilo pozitivk in pozitivcev v tem parlamentu, bi se te državi, ki je že tako hudo, mnogo hujše pisal, scenarij črni bi bil že izpeljan. In sedaj prihajamo kaj naprej. Rad bi danes, da govorimo o tej listini. Rad bi danes, da govorimo o Sloveniji 2020,
ki na poglavni programa, ki je bil pred enim letom, ima nekaj dodatkov. Ključni dodatek je, in to je tisto, kar je dolgo tlelo meni, že iz Mercatorja, in dozorelo v lanskem letu, dozorelo v tem, ko sem spoznal, da ta vlada vidi rešitev vsem, da vse razproda. Ne le, kaj so zapisali, prva beseda finančnega ministra je sanacija banke in naslednji dan treba je prodati za 1 evro. In ta dozorevanja, ki se kaže v tej smeri, da bi radi in tudi poskušali upeljati, pa tudi, če bo treba, čez predčasne volitve, to, da lahko oblikujemo zadružništvo oziroma sistem kooperativ, delovskih kooperativ, s temi 25% lastništve v slovenskih podjetjih. Da nobeden in nobena vlada več ne bo prišla na misel, da lahko vse proda, pa da lahko proda od infrastrukturnih podjetij, da lahko proda gradbena podjetja, banke in na konc bomo hlapci na tuji zemlji. In to je ključna sprememba tega programa, ki omogoča tudi ob tej gospodarske rasti, ob spoštovanju človeka, ob spoštovanju javnega zdravstva, javnega šolstva, ob spoštovanju pridobitev naše generacije, ki so ustvarile to državo, ob spoštovanju narodnega boja, daje osnove, da se ta dokument sprejme. Spoštovane pozitivke in pozitivci, treba je na praktičnem primeru povedati, da moramo vrniti nazaj našo gradbeno industrijo, lesno industrijo, da moramo omogočiti razvoj še nadaljne energetike in iskati dobra podjetja. Ni važna lastnina pri dobrih podjetjih, dobrih direktorji, kajti tist dela za uspeh podjetja, motivacija mu je zadovoljen partner, zadovoljen kupec, zadovoljen sodelavec in to je za dobrega direktorja največ, kar lahko dobi. Največje napake v zadnjih 2 vladah, da niso poskušali pomagati slovenskim podjetjem. Robert je omenil način, ne bom ga ponavljal, dodal mu drugo, Primorje Ajdovščina, podjetje z izvrstno referenco, s 2500 zaposlenimi, se dalo enostavno rešiti s prepovo kreditov v kapital. 50 milijonov evrov. Pa so ga pustili v stečaj, ta strošek bo za banke in za našo državo 3-krat večji. In to je tisto, kar mi ne bi pustili, če bi bili v poziciji, da lahko vodimo vlado. In banke naše, kot zaključek tega, osnovna misel jim je, da je treba denar pobrati nazaj iz gospodarstva. In ko bojo vse nazaj pobrali, se sprašujem, od česa bojo pa živeli v bankah. Ali ne živijo tega, da prodajo denar? Ali ne živijo tega, da živijo skupaj s svojimi komitenti v dobrem in slabem? Ali bojo živijo tega, da bo pobrani denar nazaj vrnil in po principu te vlade začeli rezati stroške? Prvo leto 10%, naslednje 30% in na koncu bo stala prazna stavba, ki bo nosila ime brez ljudi, ki bi znali in hoteli. Naša stranka, naša vizija, naši podporniki vidimo Slovenijo drugače. Vidimo Slovenijo, ki je pogumna, ki je optimistična, ki je pozitivna, ker ljudje živimo skupaj in spoštujemo različnost. Ker ljudje sodelujemo, ker ljudje ne iščemo, pa sam za mirne demonstracije, ne iščemo pravice na cestah, ker jim ni treba, ker se ljudje lahko pogovarjajo na vseh nivojih, ker lahko prideš mirno in rečeš delu čast in oblast, ker prevzamemo odgovornost za to, da bomo odprli 50 tisoč novih delovnih mest.